Lep dober večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci iz studija VTV vaše televizije. V oddajo Ministrski stol smo tokrat povabili ministrico za pravosodje. Torej bi moralo biti pravzaprav oddaji naslov Ministričin stol, ampak ne bomo tako podrobno in dlakocepski. Andreja Katič je z nami, ministrica za pravosodje. Veliko tem aktualnih je na tem področju, kot boste slišali v najinem pogovoru. Lep dober večer, ministrica. Lep dober večer vam in seveda tudi vsem gledalcem. Torej, v Šaleški dolini vas dobro poznamo. Od leta 1998 do 2014 ste bili direktorica občinske uprave mestne občine Velenje. Potem ste bili izvoljena za poslanko. Od leta 2015 do 2018 ministrica za obrambo, od lani pa ministrica za pravosodje. Torej, nekako bi rekli, da vam je pravosodje vendarle nekoliko bolj pisano na kožo, pa vendarle, kako se spominjate dni, mesecev kot ministrica za obrambo? Zagotovo mi je bilo področje obrambe v enem delu, ki je pokrivalo upravo Republike Slovenije zaščito in reševanje tudi zelo blizu. Ne nazadnje sem začela kot pripravnica tukaj na mestni občini Velenje v sodelovanju z gasilci za ustanavljanjem poklicnega jedra pri prostovoljnem gasilskem društvu Velenje, tako da to področje je bilo meni blizu. Slovenska vojska manj, zagotovo tudi nisem bila v služenju vojaškega roka, kar so me tudi veliko krat vprašali. Če bi pa sedaj vprašala, kakšna je primerjava, je pa to težko primerjati. Tukaj je drugo področje, sama sem pravnica po svojem osnovnem poklicu, tudi večino časa sem delala kot pravnica, tudi tukaj na mestni občini Velenje. Pogrešam pa gasilce, pogrešam tudi vse ostale reševalce, ki so bili vključeni v sistem civilne zaščite, tako da tukaj je manj terenskega dela, manj, lahko rečem, da imam proste vikende, tako da je razlika. Je pa seveda vedno neko obdobje, ki ima takšne ali drugačne izzive. Veliko je bilo tam žal tudi slabih izkušenj, tudi zaradi slabega sodelovanja v državnem zboru z opozicijskimi, pa tudi z koalicijskimi poslanci. No, ampak kljub tem vašim funkcijam ostajate tesno vpeti v Šaleško dolino, vračate se domov vsem, vidimo vas na prireditvah med ljudmi, torej ostajate tesno povezani. Zagotovo, tukaj je moj dom, tukaj sem odraščala, tukaj imam svojo družino, če le čas dopušča, če nisem v tujini, se vsak dan vozim domov, tako da vem, kakšna je cesta, vsako njeno luknjo poznam. Rada sem med ljudmi in če mi čas dopušča, vedno obiščem vse prireditve. Ne bi želela zgubiti tega stika, zaradi tega, ker videla sem tako prej na obrambi, kot seveda zdaj v pravosodju, pa tudi, ko obravnavamo druge teme na vladi, da se lahko vedno pohvalim s kakšnim primerom dobre prakse, ki prihaja iz Velenja, pa naj bo to kultura, šport, sociala, gospodarstvo. Res smo zelo, zelo inovativni, izvirni, drugačni kot drugi. Mislim, da znamo stopiti skupaj. In to je tisto, kar dela Velenje drugačno, na kar sem ponosna. Želim pa si ohraniti stik mogoče tudi zaradi tega, ker marsikomu v tem ministrovanje stopi tako ali drugače v glavo. Ne bi se želela spremeniti, tudi zato vedno pravim, to ta sredina tukaj me oblikovala, vedo, kakšna sem. Če bodo ugotovili, da sem se začela spreminjati, naj mi pridejo to odkrito povedati in me opozoriti, da grem zopet nazaj na stare tire, na tiste, kjer sem bila, kakor mislim, vedno odprta in blizu ljudem. No, vas vidimo, da klepetate z vsakim, vam daj tudi kakšno kritično povejo, tako čisto običajni, navadni ljudje? Zagotovo in prav je tako. Do ministra vedno pridejo zelo sortirane informacije. Ko si na vrhu, si sam nekaj stopenj vmes, tudi državna uprava je nekoliko drugačna v tem ožjem smislu kot lokalna samouprava. Tukaj, ko grem v trgovino, te vsakdo lahko vsak dan povpraša, kako je kakšen projekt, kaj je potrebno narediti na državnem nivoju, to nekoliko drugače. In tudi zaradi tega je še kako pomembno, da smo med ljudmi in tudi sedaj, ko sem prišla na ministrstvo za pravosodje, ko so mi učitelji, a zdaj bomo pa vsakega človeka, ki bo želel priti z kakšnim predlogom na ministrstvo, poslušali, se kaj, seveda, zato smo tukaj, to je naš namen in vrata morajo biti odprta ljudem, da dobimo prave informacije in da tudi znamo reševati težave, ki se pojavljajo tako ali drugače v praksi na različnih nivojih. Seveda, če zdaj gledam pravosodje, ne ob vmešavanju v kakršnekoli konkretne zadeve. No, tako načeloma se nam zdi, da vsi vse vemo, ne? Ampak kakšne so pravzaprav pristojnosti, kakšne so naloge ministrstva za pravosodje? Mislimo, da so tudi sodišča pod vašo pristojnostjo, pa to ni res.
Pravzaprav bi začela s tem, kar je bil tudi očitek ob nastopu mojega mandata. Mi imamo v Sloveniji v ustavi pa tudi v pravnem redu načelo delitve oblasti. Se pravi, imamo sodno, izvršilno in zakonodajno oblast. In seveda, ministrstvo za pravosodje je na nek način pristojno za vse pravosodne deležnike. Ampak ne vsebinsko, ne v to, da bi se kakorkoli upletalo ali bilo celo seznanjeno z potekom kakršnekoli zadeve. Ali na sodišču, ali na tožilstvu, ampak predvsem iz tega materialnega smisla, organizacijskega, procesnega, da zagotovi primerne pogoje za njihovo delo, kot seveda tudi procesne zakone, tudi druge zakone, zato da lahko ti organi učinkovito delajo. In tukaj imam v mislih vse pravosodne deležnike, se pravi tako sodišča, tožilstvo, državno odvetništvo, notarjat, odvetnike, notarsko zbornico, notarje, sodne izvedence, cenilce, tolmače, tako da zagotovo je pri vsakem zakonu, ki ga damo v parlament, ki ga sprejme vlada, potrebno veliko usklajevanja, ker veliko krat so si interesi zelo nasprotujoči. Tudi zaradi tega sem ponosna, da smo tukaj presegli neke razlike in to, kar je do sedaj šlo v državni zbor, bilo tudi podprto se strani vseh pravosodnih deležnikov. Na sklopu ministrstva poleg raznih služb tudi delujejo trije direktorati. Direktorat za kaznovalno pravo in človekove pravice, direktorat za civilno pravo, pa direktorat za organizacijsko zakonodajo in pravosodno upravo. Lahko mogoče čisto na kratko, kaj sodi v posamezen direktorat. Zdi se mi zanimivo to, da kaznovalno pravo in človekove pravice sodijo v en direktorat. Ja, največ se da pravzaprav razbrati že iz samega imena, se pravi, gre za različna področja prava v Sloveniji. Bi pa mogoče poleg tega omenila še to, da imamo še organe v sestavi, upravo za izvrševanje kazenskih sankcij, upravo za probacijo, tudi center za izobraževanje v pravosodju, tako da je široko področje, ki ga posredno oziroma neposredno pokriva ministrstvo za pravosodje. Zdaj, če pogledamo direktorat, ta prvi, kaznovalno pravo in človekove pravice, ja, zagotovo gre za kazensko pravo, gre za zakon o kazenskem postopku, gre tudi, da je ministrstvo nekako v okviru vlade pristojno za izvrševanje sodb Evropskega sodišča za človekove pravice, tudi za nadzor, kako se izvajajo pri nas različne mednarodne konvencije. Tudi ne nazadnje potem varstvo osebnih podatkov, izvrševanje kazenskih sankcij, nadzor tudi nad delom naših zaporov, poprave krivic, spekter je široki. Če pogledamo civilni del, tu imamo seveda zakon obligacijski, stvarnopravni, zemljiškoknjižno pravo, civilno procesno pravo, izvršilno pravo, insolventnost, sodni register, dedovanje, upravni spor, alternativno reševanje sporov, tudi tukaj je široka paleta. Kar se tiče pa zadnjega, je pa bolj organizacijsko, se pravi to, da se zagotavljajo primerni pogoji za delovanje vseh pravosodnih deležnikov, predvsem priprava predlogov zakonov, podzakonskih aktov z področja sodstva, sodnikov, državnih tožilcev, odvetnikov, vse to, kar sem pravzaprav že nekako namenila. Vse ostalo, kar sem pa prej omenila še zraven, bi pa mogoče izpostavila še center za izobraževanje v pravosodju, ki prav tako sodelujemo tesno z vsemi pravosodnimi deležniki, pri tem, da se oblikuje program, nekaj izobraževanja za vse, kar pač potrebujemo v tem najširšem smislu v pravosodju. Ampak to ni tisto izobraževanje, diploma, pravnika in podobno, ne? Se pa tukaj vrši pravosodni izpit oziroma pravniški državni izpit. No, tudi ministrstvo za pravosodje deluje na mednarodnem področju, mednarodno sodelovanje, pred kratkim ste se vrnili iz Rusije. Kaj ste si pravzaprav imeli povedati z ruskim kolegom? Takole bi rekli, no, da Rusija ni ravno vzor, kar se tiče človekovih pravic, bomo rekli. Na to se bo navezovala neka anekdota, ki jo bom povedala. Bila sem povabljena na 9. mednarodni Sankt Petersburški mednarodni pravni forum na pobudo pravosodnega ministra in tudi njihovega vrhovnega državnega tožilca, kjer sem se deležila panela, kjer smo govorili prav o človekovih pravicah. Sama sem dala poudarek ob letošnji 60. obletnici Evropskega sodišča za človekove pravice. Tudi ne nazadnje sem predstavila, kako je Slovenija izvrševala sodbe tega sodišča, tako da smo bili tudi se strani tistih strokovnjakov, ki so delovali na tem panelu oziroma forumu iz Evrope pripoznani kot nek
primer dobre prakse, tudi izpostavljeni, tudi da so bila za nas nekatere izvršitve zelo boleče, ko govorimo o izvršitvi sodb Evropskega sodišča za človekove pravice, recimo zelo odmevna bi bila zadeva glede izbrisanih, tudi glede Nova Ljubljanske banke, se pravi deviznih vlog. In če pogledamo, en od teh primerov je bil finančno celo tako obsežen, da je zajemal 1% BDP-ja, kar je v bistvu velik finančni znesek, ampak kljub temu je Slovenija to izvršila. In skupo tega, ko sem rekla, da se na koncu malce pošalim, ker so večina predstavniki, ki so bili Rusi, govorili v ruskem jeziku, z prevajanjem sem tudi sama zaključila, da se poslavljam in zahvaljujem za pozornost v slovenskem jeziku, ampak beseda pozornost v ruščini pomeni nekaj takšnega kot sram vas bodi. Tako da sem potem slišala očitke tudi na ta račun, češ da se tudi zavedajo, da bi lahko določene zadeve potekale drugače in da delajo na tem, da bodo poskušali tudi izboljšati svoje stanje v svoji državi. Ste se srečali tudi s predsednikom vlade? Da, imeli smo tudi srečanje z predsednikom Medvedjevem, kjer smo prav tako nasplošno govorili o pomembnosti mednarodnega prava, predvsem tudi varstva rule of law, se pravi vladavine prava, pa tudi o prihajajočih letošnjih obletnicah in tudi kako začrtati delo naprej, predvsem tudi kje se Rusija vidi. Ne nazadnje bi bilo slabo, če bi odstopili iz sodelovanja, kajti na takšen način imajo tudi njihovi državljani zagotovljeno neko pritožbeno inštanco in tudi Evropsko sodišče za človekove pravice zagotavlja z svojim odločanjem tudi, da se mora izvršiti oziroma neka pravica tudi za njih, seveda pa je potem tudi vprašanje implementacije oziroma uresničitve samih odločb Evropskega sodišča za človekove pravice. Kako se pravzaprav v Evropski uniji še razlikujejo pravosodni sistemi posameznih držav članic Evropske unije? Ali imamo vsi enako zakonodajo, enake postopke in podobno? Ne, zagotovo ne. Odvisno je že od tradicije. Naš sistem je recimo bistveno bolj podoben nemškemu sistemu. Marsikdaj se še sedaj obračamo na prakso Avstrijcev, Nemcev. Tega dela ne toliko Angležev in podobno. Seveda pa evropske direktive, ki jih sprejema Evropski parlament, pomenijo, da se morajo tudi naši pravni redi nekako ukviriti v ta splošna evropska pravila. Tudi zato je pomembna Evropska unija in tudi zato je pomembno tudi mednarodno delo vsakega posameznega ministrstva, kajti strokovnjaki ves čas poskušajo najti tisti največji skupen možni imenovalec za to, da je neka direktiva potem sprejeta tudi v Evropskem parlamentu in da velja za vse države članice in da potem tudi v določenem času moramo to implementirati v svojo zakonodajo. No, Evropska komisija je objavila pregled stanja na področju pravosodja v članicah Evropske unije Justice Scoreboard. Kaj kažejo podatki za Slovenijo? Ja, sama sem najbolj vesela, da mogoče je to neko znamenje, da bolj zaupamo podatkov iz tujine, da ocenjujejo to neodvisno poročilo, ki ga je podala Evropska komisija, da Slovenija nima več sistemskega problema, kar se tiče sojanja v razumnem roku. Seveda so še vedno primeri in vsak primer je nedopusten, je boleč za posameznika, ampak sistemsko pa to ni več problem. In v nekaterih postopkih, glede na posamezne parametre, ki jih je ta študija nekako kako to urodje ocenjevalo, smo primer dobre prakse in bistveno odstopamo. Še vedno pa žal, kar je meni vedno zanimivo, odstopamo tudi po številu pripada na sodišče, sploh v gospodarskih in civilnih sporih. Še vedno kar naprej to žarimo? Žal, tukaj smo v samem vrhu evropskih držav. O tem smo govorila tudi danes dopoldan z predsednikom Vrhovnega sodišča, tako da je potrebno mogoče narediti neko analizo. Na eni strani je prisotno ocenjevanje javnosti, laične javnosti, da ni tako veliko zaupanje v slovensko sodstvo, po drugi strani pa vsi si želimo, da bi sodstvo reševalo naš problem. Res pa je, da tisti ljudje, ki imajo neposredno odnose, se pravi, da so imeli neke postopke na sodiščih, ocenjujejo samo sodstvo boljše kot ga širša javnost, tujina pa nas še boljše ocenjuje. In potem je odvisno tudi, ali smo izgubili, ali smo dobili, ne? Tožbo potem
potem ocenjujemo tudi sodnike. Ampak kot ministrica posamezne primere ne ocenjujete, tudi niste seznanjeni z posameznimi primeri? Seveda ne. Minister nima prav nobene pristojnosti, niti možnosti, niti vpogleda. Ne. Z posameznimi zadevami sem seznanjena tako kot vsi drugi državljanke in državljani iz sredstva javnega obveščanja, iz tega, kaj dajo obvestila posamezni pravosodni deležniki, če imamo v mislih sodišča, pač posamezna sodišča. Sem pa sama res na vseh dogodkih, ki smo jih imeli organizirane skupaj z pravosodnimi deležniki, apelirala na njih, da je potrebno, da svoje odločitve večkrat predstavijo javnosti na takšen način, da bo širša laična javnost te odločitve tudi sprejela. Zagotovo je težko razumeti in mogoče tudi zaradi tega takšna slab pogled sodstva v slovenski javnosti, ki se, vesela sem, izboljšuje, zaradi tega, ker se vsake postopki začnejo z neko bombastično sodno, mislim, policijsko preiskavo, potem vidimo avtomobile dokazov, ki jih vozijo na sodišče, potem pa ne nazadnje je osumljeni oziroma obdolženi oproščen. Ni pa javnosti dovolj prezentirano, zakaj, kakšni so bili dokazi, kateri dokazi so se lahko uporabili, zakaj ne, kar mora seveda vsak sodnik v svoji obrazložitvi sodbe tudi zelo detaljno obrazložiti, saj ne nazadnje je to potem tudi tisti predmet pritožbe na naslednjo inštanco, vse do Evropskega sodišča za človekove pravice, odvisno od zadeve, kakršnakoli je že. No, ampak kljub vsemu so vas veliko spraševali, tudi vas kot pravosodno ministrico, kaj menite o izjavi sodnika Radonjića, ki je rekel, da so bili pritiski nanj in da pričakuje, da bo odstavljen oziroma razrešen. Sama sem velikokrat, predvsem strani medijev, pa tudi poslancev, deležna tega pritiska, da bi komentirala posamezno zadevo. Meni se zdi to osebno prav zaradi spoštovanja načela delitve oblasti popolnoma nedopustno in ni prav zaradi tega, ker tako ali drugače lahko to privede do nedopustnega političnega vpliva na posamezne sodnike, na sodstvo kot celoti ali pa tudi druge pravosodne deležnike, kar menim, da ni prav in da to ne sme biti. Če pa posameznih sodnik meni, da so se vršili kakršnekoli pritiski na njega, pa ima zato tudi določene postopke. Ne nazadnje lahko da tudi postopek pred sodnim svetom, ki potem odloči, ali je kaj na tem ali ne. In tudi v teh konkretnih primerih smo v okviru naših pristojnosti, glede na to, da smo imeli na to sklicano tudi izredno sejo v parlamentu, za katero sama ocenjujem, da je nek posredni pritisk politike na sodstvo, kljub temu, da smo se trudili nekako, da bi govorili o širših problemih, ampak videli smo, da je bilo potem na koncu tudi izpostavljeno v gradivo eden oziroma tistih pet primerov. Ampak v Sloveniji imamo vsako leto milijon zadev odprtih na sodišču. Se pravi, če nas gledamo, da nas je 2 milijona, se pravi, ena od naju ima zadevo odprto na sodišču. In zagotovo je potem težko sklepati, sploh glede tega, da posameznih zadev ne poznamo, da jih poznamo v medijih, kaj se dejansko dogaja. In tukaj je ocena mene kot ministrice, tudi če bi bilo všečno, da se ob vsake zadeve takoj pojavljam v medijih, se bi me vabili na vse televizije, vse skupaj, to ne bi bilo prav in to bi bil politični vpliv in tudi razprava v parlamentu, če se govori v konkretnih, sploh še odprtih zadevah, je nedopusten politični vpliv. Ampak sistem mora biti vzpostavljen tako, da je možno te pritiske ali prijaviti ali preprečevati ali karkoli, to je pomembno. Zato pa sem izpostavila vlogo sodnega sveta, tudi njegove komisije za etiko in integriteto in to je tist neodvisni organ, ki je sestavljen tako iz sodnikov, uglednih pravnih strokovnjakov, ki naj presodi vsako konkretno okoliščino, ne pa mi na podlagi tega, kar zvemo v različnih medijih, kar zvemo na spletnih omrežjih, kjer je sploh težko presojati verodostojnost posamezne informacije ali pa ne nazadnje, kar se pogovarjamo kot občanke in občani za kakšnem šanku v gostilni. No, prav glede imenovanja sodnikov se menda obetajo spremembe, zaradi česar je treba spremeniti celo ustavo. Zakaj je to tako? Ja, pri nas je v ustavi določeno, da sodnike imenuje parlament. To je ena izmed redkih držav v Evropi oziroma širše in sama menim, da bi bilo to potrebno spremeniti in se sprašujem, trenutno obiskujem tudi vse poslanske skupine, ali smo že kot politiki dovolj zreli, da se tej pristojnosti odpovemo in da to prepustimo stroki. Zato je potrebno najprej pripraviti spremembo ustave, ki jo mora potrditi parlament z 2/3 večino prisotnih oziroma potrebujemo glede na število verjetno 60 poslank in poslancev. To bo nek test, sama
si žal, glede na pretekle izkušnje, ki sem jih imela tudi na področju zakona obrambe, ne obetam nekega pozitivnega rezultata, zagotovo pa bomo s tem sprožili neko širšo družbeno razpravo in zavedanje tudi tistih, ki niso neposredno povezani ali vpeti v pravosodje, da se zavedajo, da je potrebno to spremeniti in potem mogoče bo tudi politika na pritisk družbe pristopila k temu. Naš predlog bi bil, da tako kot sedaj sodni svet posreduje predlog državnemu zboru, da sodni svet ali sam imenuje največ poslancev in poslank pa je podprlo rešitev, da sodni svet predlaga potem predsedniku in predsednik na koncu kot pač najvišji v Sloveniji ima to formalno imenovanje sodnikov. Ostal bi pa trajen sodniški mandat? Ostal bi seveda trajen sodniški mandat, tukaj tudi sama ne pristajam na nekakšne spremembe, razen, kar smo se nekako dogovorili, mogoče tudi že znotraj sodstva, vsaj z nekaterimi predstavniki posameznih institucij, ko sem z njimi govorila, da govorimo o poskusnem triletnem mandatu, za katerega mogoče lahko rečemo, da ga imamo že sedaj, saj ne nazadnje na začetku je sodnik ocenjevan vsako leto, ampak tukaj bi bil nek drugačen sistem, da bi bil triletni poskusni mandat, ampak na koncu bi lahko šli v triletni poskusni mandat samo, če bi strokovno primernost tega kandidata oziroma kandidatke ocenil nek neodvisni strokovni organ, nikakor pa ne politika. In to je tudi moje prepričanje in seveda tudi zahteva vseh pravosodnih deležnikov. No, prej ste že omenili nekaj tožb Slovenije, pa pred Evropskim sodiščem, pa me zanima tudi tale primer Evropske komisije, ki pa je napovedala to tožbo zaradi preiskave gradiva oziroma Banke Slovenije, ki to preiskavo organi pregona niso napovedali Evropski centralni banki. Se tu lahko izrečete o mnenju? Jaz zagotovo lahko povem, da smo prejeli že tudi tožbo, pripravlja se odgovor v posebni medresorski delovni skupini oziroma našo državno odvetništvo. Zdaj, tukaj me najprej zadelo to, da nam je Evropska komisija očitala, da Slovenija ni želela se pogovarjati z Banko Slovenije. Ok, ne nazadnje gre za res velik problem v Sloveniji. Mi nismo prepričani, ali so bili vsi postopki glede sanacije bančne luknje izpeljani tako, kot bi morali biti ali ne. In mislim, da bi moralo biti prvo vodilo Evropske komisije pri njenem delu transparentnost in tudi to, da se vidi, kako se postopki vodijo. In sklopu tega so naši organi, tako policija, kot tudi tožilstvo, vse skozi poskušala sodelovati z Banko Slovenije, tudi na podlagi sodne odredbe, tako kot pač postopek mora biti, potem šli v tudi sam zasek tako fizičnega, kot tudi elektronskega gradiva in šele takrat so se predstavniki začeli sklicovati tudi na evropsko imuniteto. Pred tem je bilo opravljenih vrsto pogovorov, kjer so organi poskušali pridobiti ustrezne informacije, pa ni bilo sodelovanje z druge strani. Zato najprej tukaj moj očitek, gre za resni izziv ali problem v Sloveniji in davkoplačevalci moramo vedeti, ne nazadnje smo kar nekaj milijard namenili za sanacijo bančne luknje. Drugo, kar je, pa bo to pomemben primer tudi za vse ostale države članice. No, ravno to, so tudi druge banke tako zaščitene. Ne samo glede bank, ampak tudi glede vseh ostalih institucij Evropske unije. Gre namreč za to, da Evropska unija kot taka nima nekje napisano, kaj je to arhiv Evropske unije in kje so potem res ti dokumenti nedotakljivi. Evropska komisija se je postavila na stališče oziroma Evropska centralna banka, da vse, kar oni posredujejo, recimo tudi po elektronski pošti in imajo v Banki Slovenije in je to na nekem računalniku, da je to arhiv Evropske unije in da je kot tak zaščiten z imuniteto. Ne nazadnje pa je pri neki preiskavi tudi važen ta element presenečenja, če boš ti nekomu vnaprej vse napovedal, vprašanje, katere dokaze je pripravljen dati. No, v javnosti odmeva tudi sojenje novinarjev, recimo ti, ki so objavili prisluhe svetovalcu Agrokorja ob prodaji Mercatorja. Pa se potem sprašujemo, ne, po zakonu naj bi bilo prepovedano, če ni objava osebnih podatkov brez privolitve tega, ampak pri preiskovalnem novinarstvu najbrž tudi ne moremo vedno vprašati, ali ste za to, da to objavimo, če je pač
nekaj negativnega? Tukaj se mi zdi pomembno, da je Evropski parlament na koncu svojega dela nekako sprejel še uredbo, ki ureja položaj žvižgačev. In tudi pri nas smo imeli tako z predstavniki nevladnih organizacij, ki zelo dobro pokrivajo to področje. Na zadnje je tudi veliko novinarjev vključenih v to. In tudi z ministrstvom za javno upravo že neka srečanja, da se tudi pri nas pripravi zakon, ki bo urejal zaščito žvižgačev. In mislim, da bo tukaj naredi ta pomemben korak tudi naprej, da se na eni strani zaščiti tako novinarje recimo, kot žvižgače in seveda tudi tisto, kar mora biti skladno z slovenskim pravnim redom, z evropskim pravnim redom spoštovana kot neka tajnost podatkov. Se vam zdi, novinarji radi rečemo, ne, preden je kdo sploh uradno obtožen od tistih, ki so takšne ali drugačne domnevne mahinacije naredili, so že novinarji obtoženi na sodišču? Zdaj, jaz bi rekla, da jih najprej vsi skupaj, ne samo novinarje, ampak kogarkoli obtožimo v neki širši javnosti. In mislim, zdaj sam medije, mislim tudi to, kar sem govorila, kar govorimo doma na kauču ali v gostilni za šankom, ampak postopek je tist, ki mora dokazati. Na postopku imata obe strani možnost, da predstavite ene in druge dokaze in sodnik je ne nazadnje tisti, ki bo potem moral odločiti, na kaj bo uprl svojo odločitev in kateri dokaze se ga bolj oziroma manj prepričali in jih mora tudi zelo, zelo dobro obrazložiti, ker je to potem predmet razprave na naslednji inštanci. No, z varstvom osebnih podatkov smo se sploh veliko ukvarjali, bom rekla, čisto vsi navadni državljani. Vsak je moral nekaj podpisati ali zase ali za otroke. Zdaj mislim, da pripravljate zakon. To, kar trenutno velja, je evropska direktiva, kaj ne? V kakšno smer bo šel zakon? Nam bo še bolj zagrenil življenje? Najprej bi rada podarila, tudi sama sem se prej že z delom tukaj na mestni občini Velenje v občinski upravi srečala z varovanjem osebnih podatkov oziroma z tem famoznim zakonom, ki je še prej veljal pred to evropsko uredbo. In mislim, da smo veliko krat ta zakon tudi preveč rigorozno razlagali. Meni so sedaj postavljali vprašanja, ali res, da recimo, ne vem, učiteljica ne sme izobesiti na glasno desko, da naj se starši upišajo ime pa priimek, ali sebe, ali otroka, kdaj bi želeli priti na govorilne ure, ali župan res ne sme podeliti diplome nekemu športniku zaradi tega, ker je ime pa priimek, ali se ne sme povabiti otrok, ali za to res potrebno toliko in toliko in toliko papirjev. Tako da mislim, da smo na vseh nivojih različni uradniki preveč po svoje razlagali to področje in da je potrebno tukaj res več sodelovanja tako na eni strani z nami kot ministrstvom za pravosodje, predvsem pa tudi z informacijsko pooblaščenko, ki nekako to področje pokriva, da bo videno nedvoumno, kaj je v javnosti. Zdaj, kar se tiče samega zakona, res je, mi smo sedaj v tisti fazi, ko se bomo morali odločiti, kakšen zakon bomo posredovali tudi na vladi. Sedaj smo ga imeli v medresorski v strokovni razpravi in prišlo je zelo, zelo veliko pripomb. Sodelavci so že v času mojega predhodnika pripravili zakon, ki je v veliki meri povzel vsa določila uredbe, tako da bi imeli res na enem koncu vsak državljan, brez da bi bilo potrebno gledati še evropsko uredbo, na enem mestu vse predpise, ki urejajo osebne podatke, ampak to pomeni, da je tudi postal ta zakon zelo, zelo nepregleden. In mi smo sedaj v tem in naslednjem tednu na tem, da nekako prečistimo zakon, da bi res tisto, kar ni potrebno, ne pripisovali. Cilj nam pa je seveda, da ohranimo visok nivo varstva osebnih podatkov, zavedati se moramo, da so podatki, trgovanje s podatki, novo zlato in da so velike korporacije, tudi marsikdo drug, še kako zelo zainteresiran, da pridobiva osebne podatke in da na takšen in drugačen način z njimi trži, tudi da se nam približa, ko nam poskuša prodati bilo kaj, mogoče se veliko krat sami tega ne zavedamo, zato si želimo ohraniti nek velik nivo, tako kot ga imamo do sedaj v Sloveniji, ne pa takšnega, kot imamo ob napačni interpretaciji, kar sem na začetku govorila, znanje tist vic, ko se medicinska sestra ne upa poklicati po imenu in priimku človeka, da naj pride dati urin, pa reče, naj pride tist, ko ima sum na AIDS. Da. V glavnem, pogosto si sami
preveč zakompliciramo življenje, ne? Ampak vendarle vsi se nekaj bojimo, da bo nekaj narobe, da bomo nekaj narobe naredili. Integriteta, preprečevanje korupcije. Trenutno spet en primer poslanca, ki trdi, da pač je združljivost funkcije, čeprav nekako prevladuje mnenje, da temu ni tako, malo smo se že navadili, malo smo že mislili, da smo prerasli to obdobje, da se pač poslanci tudi zavedajo, da se morajo čemu odpovedati, ko kandidirajo in so izvoljeni. Kaj vi kot ministrica pravite, oziroma tudi nov zakon pripravljate, ne? Kakšen bo? No, zagotovo sem sama, ko sem bila izvoljena za poslanko, pogledala, da sem v predpisanem roku opustila vse tiste dejavnosti, ki sem jih imela, ki niso združljive z funkcijo poslanca, in nekako je tudi v mojem osebnem prepričanju veljalo, da je to vse splošno znano in da temu sledijo vsi poslanci, tako da me je ta primer malce presenetil, ampak mislim, da se bo to tudi v prihodnosti odvilo. Ministrstvo za pravosodje je leto ali dve leti nazaj prejelo od Ministrstva za javno upravo v svojo pristojnost pripravo novega protikorupcijskega zakona oziroma sprememb in dopolnitev, ker moramo tudi nekako izvršiti vse to, kar nam GRECO nalaga, kar se tiče tega, kar moramo urediti v naši zakonodaji, pa še nimamo. Zdaj, prva ideja tega zakona je bila, da omeji pristojnosti protikorupcijske komisije. Sama sem dala sedaj drugačna navodila, tudi v sklopu tega, da so me prepričale pripombe tako komisije za preprečevanje korupcije, kot primeri iz prakse. Ne nazadnje sama menim, da še nimamo dovolj razvite družbe in ne nazadnje ta primer tudi dokazuje to, da bi komisije, ki bi se ukvarjala tako z integriteto, spoštovanjem integritete na eni strani, kot tudi z tem bojem proti korupcijo, da bi takšne komisije več ne imeli. Tako da ne bomo imeli pristojnosti, ohranili bomo obe veji, če tako rečem, tako integriteto, kot tudi boj proti korupciji, zaradi tega, ker sama menim, da v preteklosti je bilo veliko dela opravljeno strani komisije, ne smemo, kar velikokrat marsikdo od nas rad povezuje določeno institucijo z imenom in priimkom tistih ljudi, ki jo trenutno vodijo, menim, da ima pred sabo še mnoge izzive in da je potrebno dati potrebna orodja, predvsem, kar se tega tiče, natančno določiti postopek, tudi pravice vseh udeležencev, ki so v postopku, tako da potem tudi naprej dobijo ustrezni epilog in to sedaj pripravljamo, je v strokovni razpravi, trenutno zaključujemo in mislim, da bomo pred poletjem poslali tudi na vlado in potem tudi v parlament. No, avstrijska vlada je padla zaradi korupcijskega škandala, rečejo podkanclerja, kako se domnevno nezakonito lahko financira politična stranka. Ali smo lahko prepričani, da se v Sloveniji to ne dogaja? Jaz si zagotovo želim, da se to ne dogaja. Zdaj sama bi težko sodila, kaj vse je. Tudi so primeri ustanovitve parlamentarnih preiskovalnih komisij, ki govorijo oziroma preiskujejo prav nedovoljeno financiranje posameznih političnih strank oziroma financiranje nekih medijev, tako ali drugače. Tako da želela bi si, da bi bilo čim več Slovenk in Slovencev res poštenih, da bi spoštovali naš pravni red. Ne nazadnje smo si ga sami predpisali in potem ne bi rabili niti ne toliko aparata, če pogledamo od policije, tožilstvo, sodnikov, odvetnikov in vse ostalo. In da verjetno smo vedno tudi presenečeni, ker mislimo, da v Avstriji, ki nam je nek tak zgled, se kaj takega ne bi dogajali, pa če gremo še nazaj, se spomnimo škandalov, ki so imeli v zvezi z bankami in še bi se lahko naštevali, tako da prilika delata tu, zato pa je potrebno res veliko govoriti o tem, izobraževati, se usposabljati in imeti tudi ustrezne institucije, ki opozarjajo vse nosilce oblasti na vseh nivojih, tukaj nimamo mislih samo, ne vem, vrha izvršilne ali zakonodajne veje oblasti, ampak ne nazadnje tudi vse tiste uradnike, sodelavce, ki vodijo konkretni postopek, tudi tam se lahko zgodijo kakšne nepravilnosti, da se opozarja, da se jih izobražuje, da se jih usposablja in do teh nepravilnosti ne pride. Če pa obstaja sum, pa moramo imeti ustrezne mehanizme. Omenila sem to, da je potrebno pripraviti nov zakon o žvižgačih, spremembe protikorupcijskega zakona in tudi vse ostalo, da lahko se s tem učinkovito soočamo. Ko ste prevzeli funkcijo, so bile najbolj aktualne razmere v zaporih, skoraj upor pravosodnih policistov ste doživeli. Torej, vas je to presenetilo? Kaj ste potem ugotovili dejansko, kako rešujete? Kakšne so trenutne razmere? Pravzaprav me niti ni presenetilo.
kakšna je kadrovska stiska v zaporih, kar se tiče števila pravosodnih policistov, sem že prej vedela, ker smo se na tem, v tem področju veliko pogovarjali na vladi, ko smo govorili o primernosti plačila na eni strani tako policistov, vojakov, kot tudi pravosodnih policistov, pa še vseh ostalih tistih, ki spadajo v tako imenovan uniformirani poklic. Tako da zato sem vedela, nisem pa vedela, da je stanje tako alarmantno. In glede na vse, takrat je medijska javnost temu namenila res veliko pozornosti, ampak če se primerjamo z tujino, recimo za Avstrijo, ko smo že prej omenili, so pri nas takšni pobegi, sploh pa takšen spektakularen pobeg, oziroma to, da se potem pobegli javlja medijem neposredno, nenavadno, ampak Avstrija ima bistveno več pobegov, težko je narediti sistem, ki ne bo nekako puščal, če lahko temu rečem. Vesela pa sem, da smo v tej vladi dobila tudi s strani drugih kolegov potrditev, da je sistem potrebno urejati, da smo dobili dodatne kvote, se pravi, da trenutno smo že v končnem sklepanju pogodb, kjer zaposlujemo nove pravosodne policiste, tam, kjer z razpisi nismo uspeli, težko dobiti primeren kader v Kopru, tudi v Ljubljani, tudi zaradi tega, ker vsa gospodarstva zaposlujejo in vse en plače še niso urejene, jih je potrebno urediti, zato da bo ta poklic privlačen, ni lahek, vsak dan so v stiku z neposredno z zelo, zelo slabimi dogodki in je tudi zaradi tega manj interesa in korak je treba naprej narediti. V tem času sem, kot rekla, zaposlili dodatne policiste, jih bomo še zaposlili. Potrebno bo dobiti tudi dovoljenje za to, da zaposlimo strokovno osebje, ki je tudi pomemben del sistema zapora, kar se tiče rehabilitacije, če tako rečem. Seveda tudi je potrebno vlagati v zapore, zagotoviti za njihovo varnost, ne vem, od samih nadzornih kamer, vsega ostalega in to delamo. Že danes smo imeli tudi eno srečanje na ministrstvu, tako da se zadeve odvijajo. Najbolj me pa veseli to, da smo vzpostavili dialog. Dialog z sindikati, predvsem pa tudi dialog z zaposlenimi v sistemu, kar se mogoče prej ni toliko poslušalo, kajti le skupaj lahko oblikujemo najboljše rešitve. Velikokrat ti, ki so v neposrednem stiku z zaprtimi osebami, vidijo, kaj bi bilo potrebno narediti prej, ko pa recimo generalni direktor na vrhu, ko nima vsak dan stika z ljudmi. Se pravi, je treba vendarle prisluhniti jim. Se bova govorili še potem o alternativnih prestajanjih kazni, ampak samo, ali imamo premalo zaporov ali imamo preveč zapornikov, da so prenatrpani? Zdaj nekako smo v evropskem povprečju, kakorkoli že bi temu rekla, so pa zapori prenatrpani zaradi tega, ker se res ni vlagalo v vsem tem času gospodarske krize, nič vanje, nismo delali na tem, da bi se širili. Zadnji najmodernejši zapor, če gledamo, je Dob, pa seveda tudi Koper in iz Kopra se je zgodil ta pobeg, tako da je potrebno res veliko narediti na sami varnosti, od načrta tveganj, ocene varnosti in tako naprej. V pripravi pa imamo, in to je že začela vlada pred mano, tudi prejšnji minister, dogradnjo novega zapora na Igu, govorimo o ženskem zaporu in seveda tudi nov zapor v Ljubljani, ki pa bo bistveno rešil to prostorsko problematiko, tudi pogoje. Zapori niso hoteli, lahko zatrdim, sama sem šla pogledati. Povejte še enkrat, da zapori niso hoteli. Zapori niso hoteli, ampak nobenega ne vabim, da preživi tam veliko časa, kajte to pomeni, da je naredil nekaj narobe in tudi tega si ne želimo. Kakorkoli pa že, ko bomo imeli ta dva, se pravi, dogradnjo zapora in nov zapor, bomo rešili tudi primerne pogoje. No, osebno si tudi prizadevate, oziroma marca letos je državni zbor sprejel zakon o spremembah in dopolnitvah zakona o kazenskem postopku, predvsem o žrtvah. Položaj žrtev ste želeli urediti drugače. Ja, zagotovo. Tukaj me je pravzaprav presenetilo nasprotovanje tudi v državnem zboru, kajti za razliko od prejšnjega predloga zakona, ki je bil enkrat že sprejet v parlamentu, pa je potem doživel veto državnega sveta, v ponovni obravnavi ni bil sprejet in kateremu so nasprotovali skoraj vsi pravosodni deležniki, sem sama naredila veliko napora na tem, da smo predlog zakona, novelo N, zakon o kazenskem postopku, uskladili z vsemi pravosodnimi deležniki, niso je nasprotovali niti ne odvetniška zbornica Slovenije,
kajti ko govorimo zopet o tehtanju enih, drugih, se pravi tako policije, sodstva, tužilstva, odvetništva, ki imajo diametralno nasprotne interese v posameznem postopku, to ni bilo lahko. Zato sem bila presenečena, ker je bilo toliko dvomov izpostavljeni tudi v parlamentu, ampak seveda osrednji cilj je bil prenos direktive v žrtvah. Žrtva tako, ko bo ta zakon začel veljati, ne bo več samo neka kolateralna škoda, za katero v bistvu nihče točno ne ve, kaj naj z njo dela, ampak bo postavljena v ospredje, se pravi predvsem zaščite njenih pravic, kaj ona potrebuje, tudi njeni najbližji, komu ona zaupa, to je bil temeljni cilj tega predloga zakona. Drugo pa je šlo tudi za izvrševanje odločb Ustavnega sodišča Republike Slovenije, tudi Evropskega sodišča za človekove pravice, ne nazadnje tudi nekaj rešitev, ki so se izoblikovale kot potrebe v praksi, recimo ne bo možno kar tako dobiti zdravniško pravičilo in ne priti na sodišče, kot je sodišče pokliče, pa tudi ne bomo več kar tako uničevali nekaterih dokazov, tako da zato sem vesela, da je bil zakon sprejet, seveda pa je napovedana tudi ustavna presoja, ustavno sodišče je pa tisto, ki bo na koncu lahko reklo, glede posameznih določ, predvsem to ima v misli hišno preiskavo, kjer to ne pomeni, da sedaj lahko dela policija hišno preiskavo kadarkoli, poskuša vas recimo priklicati, vas ne prikliče, pa vam gre v stanovanje, v hišo in naredi preiskavo. Še vedno se ohranjajo vsi mehanizmi, postavi se pooblaščenec in preiskovalni sodnik je tisti, ki vodi postopek, tako da menimo, smo tehtali tudi to ustavno pravico na eni strani in tudi to, da moramo raziskati določena kazniva dejanja. Tudi sklopu tega vedno gledamo samo pravice tistega, ki je nekako osumljen oziroma obdolžen, pozabimo pa na žrtve. Tudi tukaj je potrebno tehtati. Na zadnje bo pa ustavno sodišče tisto, ki bo reklo. Ne bi si pa želela, da bi zadržalo izvrševanje zaradi tega, ker res ta zakon ureja predvsem pravice žrtev, ki jih postavlja v spredje. No, daje pa tudi orodje za boljši oziroma bolj učinkovit boj proti gospodarskemu, bančnemu, kibernetskemu kriminalu. To je zdaj nekaj čisto novega, ne? In proti temu se je verjetno tudi težje boriti. Zagotovo gre tehnika z razvojem naprej in težko zakonodaja temu sledi. Največji očitki so bili vedno se strani organov pregona, pa imam tukaj v mislih predvsem policijo, ministrstvo za notranje zadeve, da na eni strani politiki, kar tudi javno izražajo v parlamentu, pa tudi mi kot vlada pričakujemo, da bodo učinkovito upravljali svoje delo in da bo na koncu tudi primeren sodni epilog, pa temu ni tako zaradi tega, ker dokazi pade in vse ostalo. Ampak mi moramo dati urodja in tukaj so določene manjše nadgradnje obstoječih sistemov. Ni tako veliko, predvsem, ko govorimo o prikritih preiskovalnih ukrepih, kar se je govorilo, s tem ne pomeni, da bo lahko policija kadarkoli, komarkoli prisluškovala, ampak gre predvsem za lociranje raznih mobilnih aparatov, ne pa za prisluškovanje. In še veliko je bilo takšnega drugačnega napačnega razumevanja, namernega ali nenamernega, ki je bilo izraženo v parlamentu. Ampak kakorkoli menimo, da bo ta novela tudi omogočila boljši boj proti tem najtežjim oblikam kriminala, se pravi najtežji korupciji, bančnemu kriminalu, gospodarskemu kriminalu, tudi vsem temu, kar se dogaja na medmrežju in podobno. Bi bilo potrebno pa na tem področju še veliko narediti, ampak tukaj bo treba res na eni strani upraviti neko širšo razpravo, kar bo z novelo zakona o kazenskem postopku ki jo moramo narediti tudi zaradi Evropskega javnega tožilca, če bo ta sprejet in tudi zaradi tega, ker so veliki pritiski, da se nekaj naredi na učinkovitosti pregona. Če ne bo to v noveli 8, se zavezala in obljubila vsem pravosodnim deležnikom, da bomo oblikovali eno posebno delovno skupino, ki bo šla v konkretno prenovo zakona o kazenskem postopku. Če vidimo, da smo zdaj pri črki N, bo kmalo zmanjkalo črka besede do konca, tako da je potrebna res neka celovita prenova. No, zelo ste se angažirali tudi glede nasilja nad ženskami oziroma tega definicije posilstva, pri čemer to ni tako, kot mi razumemo, ampak pravna definicija. Ne? Torej, se obetajo spremembe na tem področju, kako vi razumete kot posilstvo, ali bo posilstvo tudi med zakoncema? Ali je že opredeljeno? Ja, zdaj,
Tukaj je potrebno malo širša obrazložitev. Pri nas, ko se je sprejemal kazenski zakonik, je bilo to področje eno izmed najmodernejših v Evropski uniji, širše. Sedaj pa smo nekako že postali malce zastareli. Pri nas imamo model prisile, se pravi, da mora ženska izkazati, da se je branila fizično, da je preprečila spolni odnos. V teoriji obstajata še dva druga modela, to je model ne je ne in model da je da. Sama se zavzemam za ta tretji model, ja je ja, da je da, kjer ne bi samo spraševali ženske, kako je bila oblečena, kako se obnašala, kaj je delala, ampak bi predvsem tudi moškega, pač drugega lahko so tudi dva moška, dve ženska, kakorkoli že, kaj je naredil, da je 100% vedel, ali pa da je lahko sklepal, da je nasprotna stranka privolila, ali je to besedno, ali je to z kretnjami, kakorkoli. Tukaj vidimo, da bi lahko naredili po vzoru nekaterih držav v Evropski uniji ta miselni preskok. Je pa res, da kakor smo začeli debatirati o tem, je prišlo se strani velikega dela stroke, da to ni potrebno, da imamo to pri nas dobro urejeno, da gre za posamezne primere, kjer to se napačno uporablja, ampak sama mislim in to se mi zdi, da bi bil tisti moj projekt, ki bi ga rada zapustila kot neko sled na tem ministrstvo, da nobenega takšnega primera ne sme biti in da je to vsega obsojanja vredno dejanje in da je potrebno nedvoumno zakonodajo imeti zapisano tako, da bo zaščitila tudi ženske oziroma slabotnejše v pri takšnem. Se pravi, če ženska ni vsaj s kakšno podplutbo, potem lahko sodnik reče, da ni šlo za posilstvo. Vedno je več dokazov. Pa dejva, ampak, če bi tako, med zakoncem. Če bi tako grobo rekla, pravzaprav, ja, tudi med zakoncem. Največ se tako ali tako teh primerov zgodi v nekih vezah, ali naj bo to zakonska skupnost ali izven zakonska skupnost in tudi to je potrebno razrešiti. Predvsem pa je potrebno o tem veliko govoriti, ker sedaj so prav zaradi tega, ker so žrtve oziroma pač posiljene ženske, če govorimo zdaj o ženskah, veliko krat izpostavljene, že pri zaslišanju se strani policije, ja, kak si se pa obnašala, kaj pa si delala, pa si preveč pila ali karkoli in tega ne sme biti. In v sklopu sprememb zakonodaje je potrebno tudi izobraževanje vseh, ki so vključeni v sistem in tudi je že del tega urejamo za zakon o kazenskem postopku, za to novelo, o kateri smo govorili, kjer govori tudi o drugačnem pristopu do žrtve in tudi v teh primerih pač do žal posiljene ženske. Kaj pa zakon o nepravdnem postopku, ki ga je državni zbor sprejel, ampak zanimivo je, da ste ga sprejeli, da ga je državni zbor sprejel zaradi tega prenosa odločanja o družinskih zadevah s centrov za socialno delo na sodišča. Ja, zakaj ja. To? V bistvu zakon o nepravdnem postopku sedaj ureja v celoti procesno pravo, po katerem bodo odločala sodišča o teh družinskih razmerah, kar je prej bilo na centru za socialno delo, na centrih za socialno delo. Nekako so takrat, to je bilo že pripravljeno v prejšnjem mandatu, pri nas smo nekako dokončali sedaj v času mojega mandata z vsemi deležniki to usklajevanje, ker je nepravni postopek tist, ki se lahko najlažje prilagodi in kjer ima sodnik tudi največjo vlogo zaščitnika na nek način žrtve. Ali je to otroka, ki je največkrat v tem postopku, ali tudi, ne vem, ženske, slabotnejše osebe, kakorkoli že. In sklepu tega se je nekako smatralo, da je nepravni postopek tisti, ki je najbolj primeren za to vrstne postopke tudi na sodišču. Tako da, ja, vesela sem, da je tudi ta zakon šel pod streho, ker če ne bi enostavno ne mogli izvajati družinskega zakonika, ki je bil sprejet že kar nekaj časa nazaj. Sedaj smo ustanovili tudi posebne implementacijske skupine, so bile že ustanovljene v okviru Vrhovnega sodišča. Sama se sklicala tudi posvet, nek sestanek z vsemi deležniki, tudi z Ministrstvom za delo, družino, socialne zadeve, z policijo, z centri za socialno delo, z vsemi, ki so tako ali drugače vpeti, da bi razjasnili in se dogovorili tudi, na kakšen način bomo potem spremljali izvedbo tako družinskega zakonika, kot tudi nepravdnega postopka in kje bo prišlo do česarkoli, kar bomo ugotovili v praksi, da je še potrebno spremeniti. Žal, tudi ko pripravljamo zakonodajo, se lahko tudi zaradi nepoznavanja ali tudi zaradi tega, ker do določene
okoliščine ali pa do določenega primera v družbi še ni prišlo, napačno odločilo, nimamo dovolj dobro argumentirano, pripravljeno in je potrebno nenehno spremljati zakonodajo in to najbolje delajo tisti, ki izvršujejo v praksi, zato me tudi veseli to dobro sodelovanje tako za sodišči, tožilstvi, s policijo in vsemi ostalimi deležniki. Torej, zaenkrat, če ne moremo govoriti, koliko je zdaj teh primerov na sodišču, kako so obremenjena, ne? To bo ob kakšni drugi priložnosti. Se mi pa zdi zanimivo eno, da tu otrok ima ne samo zagovornika, ampak ima tudi besedo, lahko se izjavi, izjasni v tem postopku in da ni rečeno, da sodnik dovoli ostalim udeležencem, da preberejo to otrokovo izjavo. Ja, zagotovo morate razumeti in tudi tukaj me je mogoče malce prizadela razprava, ki je bila v parlamentu, da gre za specifična razmerja, da gre za družinske tragedije in da je velikokrat otrok, ko je obravnava še poteka skupaj z staršema, še vedno doma. In vkolikor bi recimo sodnik dopustil, da se prebere otrokova izjava, potem bi lahko eden ali drug od staršev, tisti, ki pač ne bi bil zadovoljen s to izjavo, tako ali drugače na otroka vplival, ne samo psihično, lahko govorim tudi o fizičnem nasilju, kakorkoli. Je pa vedno sodnik tisti, ki v konkretnem primeru presodi, kaj da, kaj ne. Tako da ni to neka določba, ki bi veljala za vse primere, ampak sodnik v posameznem konkretnem primeru, glede na vse, kar se pokaže v postopku, glede samega okoliščin doma, potem presodi, kaj narediti, da zaščiti interes najšibkejšega, v tem primeru otroka. Poudarjate, da je otrok tudi subjekt, ne, nikakor ne objekt. Zagotovo, tu je tudi bistvena razlika, mogoče, kar je bilo do sedaj, tudi tukaj stopa otrok v ospredje, njegovi interesi, oziroma vedno tisti najšibkejši člen in tudi otrok mora skladno z vsemi mednarodnimi konvencijami imeti svoj glas. Seveda se potem presoja, v katerem fazi, tudi glede na starost, glede na vse ostale lastnosti, koliko se upošteva to, kar je izjavil, ampak sodnik je tisti, ki ščiti interes tudi otroka po uradni dolžnosti in ki meni, za katerega menimo, da bo najboljše tudi zastopal interese otroka. Je pa tukaj še vedno pomembna dela, vloga tudi Centra za socialno delo, ki tudi sodeluje postopku, ne tako kot sedaj, ampak njegovo mnenje je prav tako pomembno. No pa še drugi strokovnjaki in ob tem ste tudi ugotovili, da ni sodnih izvedencev klinične psihologije, mislim, da je premalo izvedencev klinične psihologije, pedopsihologije, drugih strok, ne? Se pravi, to je vse povezano. Ja, zagotovo je bilo na to opozarjeno že v preteklosti. Žal mi je, da tega apela se ni dovolj slišalo. Mi smo v tem času z Ministrstvom za zdravstvo že dogovorili, da bodo razpisali najmanj 50 dodatnih, kar smo pa naredili v tem času, ker smo v tem mojem mandatu tudi formirali strokovni svet za sodno izvedenstvo, cenilstvo in za sodno izvedence, cenilce in tolmače, da smo preverili pogoje, katere morajo izpolnjevati in da smo se dogovorili, da se ta del, ki je nekako kot pripravništvo števa v tudi že to obdobje, ko nekdo izpolnjuje potem pogoje, tudi da je lahko takšen izvedenec. Ne nazadnje v konkretnem primeru v bolnici mora podati, zdraviti vse ostalo, kaj potem ne bi bil primeren tudi, da poda, seveda, ko naredi izpit in vse, kar mora izpolnjevati tudi svoje mnenje kot sodni izvedenec, tako da na ta način računamo, da bomo dobili dodatne izvedence. Drugo, kar je seveda ta razpis strani Ministrstva za zdravje in tretjo, kar je, smo res poskušali identificirati vse, ki v Sloveniji imajo ta potrebna znanja, nekako preko Ministrstva za zdravstvo, preko bolnic, priti do njih, jih upozoriti na ta razpis in jih prositi, da se prijavijo in so neke dolgoročne, kratkoročne, srednjeročne rešitve, upam pa, da bomo v prihodnosti tudi to razrešili. Se pa zavedamo, da to je problem in bo še kar nekaj časa problem. No, eno leto je, kar deluje uprava za probacijo, pa je ta beseda probacija pravzaprav res vsaj za nas laike nekaj novega, za kaj pravzaprav gre. Ja, v bistvu smo imeli prej že službo za probacijo in v prejšnjem mandatu potem je začela tudi sama uprava za probacijo v svojem delu, kjer je prevzela določene naloge, ki so jih prej imeli centri za socialno delo.
In odkar to izvaja uprava za probacijo, je prišlo do velikega, velikega porasta teh nalog. Če rečemo, probacijska služba je služba, ki strokovno obravnava storilce kaznivih dejanj in usmerja njihovo vedenje z namenom odpravljanja vzrokov, ki so vplivali na storitev kaznivega dejanja, ob tem, da ostanejo v okolju, kjer živijo in delujejo. Se pravi, govorimo o alternativnem prestajanju zapornih kazni, kjer so delavci, ki delujejo v probaciji, vsakega posameznika spremljajo, poskušajo identificirati, zakaj je izvršil določeno kaznivo dejanje, na kakšen način mu pomagati, tudi ob soočanju z vsakodnevnimi stiskami in kaj narediti za to, tudi da se nekako znajde v življenju in da teh kaznivih dejanj oziroma tega kaznivega dejanja, zaradi katerega je bil tudi kaznovan, ne bo v prihodnosti več storil. To je tisto, če rečemo, kot neka vizija oziroma del, namen dela uprave za probacijo. So pa zanimive številke, glede na to, da eno leto to deluje, da je bilo prej, mislim, da okrog 300 ali 400 zadev na centri za socialnih delov, centri za socialno delo, ko se je preneslo na upravo za probacijo, so imeli konec lanskega leta že okoli 1500, sedaj do 1. aprila, ko smo nekako gledali statistiko, pa že preko 2700 zadev, tako da je probacija na nek način žrtvo svojega uspeha, seveda pomembno pomaga tudi pri tem, da razbremenimo zapore, govorili smo prej o zaporski stiski, o zaporski problematiki, na nek način pa je tista, ki na nek najbolj prijazen način tudi do tistih ljudi, ki so nekaj naredili narobe, potem jih poskuša usmeriti na pravo pot. Mi ne smemo pozabiti nikoli in s tem sem se soočala predvsem v teh prvih mesecih letošnjega leta, da ljudje, ko bodo odslužili svojo kazen, bodo zopet živeli med nami. In želimo si, da bodo živeli skladno z nekimi pravnimi in družbenimi normami in tudi zato ni pomembno samo, da imamo neke takšne zapore, kot smo jih imeli v srednjem veku, ampak je pomembno tudi, da jih pripravljamo na življenje po prestani zaporske kazni. Tukaj se probacija srečevala tudi z pomankanjem osebja. Nismo pričakovali tako rast in tudi tu sem vesela, da sem uspela zagotoviti dodatne kvote in da trenutno že potekajo postopki za nove zaposlitve, tako da bodo lahko tudi te sodelavke in sodelavci primerno obravnavali tudi se zadeve. Tako, zdaj pa na hitro. Ena od novosti je v pogledu število izrečenih kazenskih točk v cestnem prometu. Ja. Kam lahko pogleda? Lahko se pogleda pri nas na spletno stran, so si linki, lahko tudi preko interneta, mislim, Google se vtipka. Že prvi dan je bilo zelo, zelo, zelo veliko pogledov. To me kar presenetilo, torej, da smo Slovenci tako... Ne vedo vsi, koliko jih imajo. Ja. Kaj pa je kaj enostavnejše tudi pridobivanje teh potrdil o nekaznovanosti? Z novelo zakona o kazenskem postopku, ko postopila v veljavi, bo lahko tudi to preko pošte oziroma preko elektronske vloge, tako da mislimo, da bo tudi tukaj bistveno lažje, kot pa sedaj, ko se je mogel iti fizično to iskati. A se spreminja tudi zakon o odvetništvu in tožilstvu? Da, tudi to. Gre sicer za manjše spremembe. Pri zakonu o odvetništvu moramo uskladiti naš pravni red tudi s tem, da ne vršimo kakršnekoli diskriminacije tistih, ki upravljajo poklic odvetnika na podlagi državljanstva, ali gre za državljane Evropske unije ali Švicarske konfederacije ali vseh, ki so vključeni v naš gospodarski prostor. To je ena manjša sprememba. Kar se tiče pa zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o tožilstvu, gre pa pravzaprav za implementacijo tega, da je pred časom Slovenija pristopila k temu, da se na evropski javni ravni ustanovi Evropsko javno tožilstvo. Ocena Evropske komisije, če gledajo poprečje zadnjih 3 let, je, da je vsako leto Evropska unija izgubila 500 milijonov evrov na račun goljufij, ki so se dogajale na škodo Evropske unije. Se pravi, govorimo o uporabi finančnih sredstev, ki jih Evropa tako ali drugače namenja za najrazličnejše spodbude. 500 milijonov evrov je velik denar in tudi zaradi tega se države odločile, da ustanovijo to. Od posamezne države je odvisno, ali bo k temu pristopila ali ne, ampak ta sredstva bi lahko učinkovito porabili za nekaj drugega, tudi zato me veseli, da je Slovenija sprejela ta odločitev in upam, da bo tudi v parlamentu šla sprememba ta čez, ki govori samo o tem, ker se drugače lahko uredba neposredno uporablja, kako naše kandidate posredovati
v Evropo, kjer potem posebna izbirna komisija po res zelo, zelo zahtevnih kriterijih tudi izbere ustrezne kandidate potem za tožilce. No, večkrat ste poudarili to sodelovanje, pa medresorsko usklajevanje, pa različne ravni, različne institucije. Kako ocenjujete sodelovanje med različnimi ministrstvi? Rekli ste, ministrstvo za finance je tudi eno tako ministrstvo, ki ga vedno o vsem skoraj vprašate. In pa potem, ko recimo pripravite predlog, pa v državnem zboru ni čisto tako sprejet, kakšen zakon, imamo včasih občutek, kot da nalašč se pusti kakšna luknja v zakonu. Ja, to njih ne bi rekla, ampak naj začnem tako, da najprej, ko se pripravi zakon na resornem ministrstvu, ga je treba strokovno uskladiti. Vi si na netu, vsak lahko poda pripombe, ti pripombe se obdelajo, si pripravi predlog zakona, ki gre v medresorsko usklajevanje. Zdi se mi mogoče zdaj bistveni napredek od prej, kar se mi zdi tudi, da bo zakonodaja boljše pripravljena, ker smo vse stranke, ki smo v vladi, nekako približno enako močne, imamo pa manjšinsko vlado, se pravi, da je potrebno res dogovoriti z stroko, tudi sama sem vesela tega sodelovanja z pravosodnimi deležniki, da je potem zakon, ki gre v parlament, boljši. Je pa seveda tukaj še zakonodajna služba vlade in zakonodajna pravna služba državnega zbora, ki ima tisto zadnjo vlogo in časih me malce zaboli, tudi smo imeli zdaj pred kratkim razpravo o tem, zakaj toliko amandmajev na predlog zakona, ker mi pripravimo neko svojo verzijo, kako naj bi bili oblikovani členi, uskladimo z vrhovnim sodiščem, z odvetniško zbornico, z tožilstvom, z policijo, z ministrstvom za notranje zadeve, potem moramo to nekoliko predrugačiti, ko govorimo večina o nomotehničnem pisanju, na predlog ene zakonodajne službe, potem pa pridemo v državni zbor in z amandmaji potem zopet popravljamo, tako kot smo imeli recimo prvotno verzijo. Tudi to se je žal že zgodilo, tako da upam, da bo tudi tukaj več sodelovanja med pravniki, ampak saj vemo, veliko pravnikov, še več različnih mnenj, tako da, ampak zdi se mi pa, da je medresorsko sodelovanje zdaj v sklopu tega boljše, kot je bilo v prejšnjem mandatu. Jaz vam želim veliko uspeha pri vašem delu. Seveda, če je pravosodni sistem dober, imamo od tega koristi vsi državljani. Hvala lepa za tale pogovor. Ja, najlepša hvala. Zagotovo zaupanje v pravno državo, vladavina prava je tista, ki nekako drži tudi nivo civilizacijskega razvoja družbe. Za vsakega posameznika mora biti pravica enaka in zato se bomo zavzemali tudi v prihodnje. Verjamem, da skupaj z vsemi, ki tako ali drugače delujemo na tem sistemu, in hvala za povabilo. Hvala torej. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, za pozornost. Lepo se imejte še naprej.